Lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji Športaj z mano bomo govorili o prvi telovadnici oziroma fitnesu, ki je namenjen rehabilitaciji in treningu invalidov ter ljudem po poškodbah glave in možganskih kapeh. Ustanovil jo je športni strokovnjak in trener Primož Kiran, ki je uvedel še eno svetovno novost in sicer spletno platformo z vadbenimi programi, s pomočjo katerih invalidi lahko trenirajo tudi doma. S to aplikacijo smo hoteli se približati invalidom, ker jim je težko priti v telovadnice, se pravi, ali so odvisni od nekoga, da ga prepelje. Težko hodijo, težko dostopnost do telovadnic. Smo prvi na svetu, ker smo v bistvu naredili tako platformo Disabled Online Gym in se je aplikacijo, platformo smo naredili po 5 stopnjah, se pravi 5 levelov, glede na stopnjo gibljivih omejitev. Se pravi, vsak uporabnik, ko se logira gor, pogleda vsako stopnjo in vidi v bistvu, kateri stopnji se lahko najde. Vseh teh 5 stopenj imajo tudi svoj trening, svoj plan. Spletno telovadnico lahko uporabljajo tudi osebe z okvaro sluha, saj so vključeni video prikazi treningov. Prijete gor na platformo, se logirate, imate 7-dnevni zastonj free trial, se pravi, to pomeni zastonj 7 dni treningov. Vsak uporabnik na spletni platformi najprej opravi test moči in vzdržljivosti, na kar je na osnovi rezultatov uvrščen v vadbeni program, ki ga nato izvaja samostojno. Na začetku, ko se pač logirate, je v bistvu test, koliko počepov naredite v minuti, koliko časa lahko držite plank. In v bistvu isti ta test ponovite tudi na koncu 4 tednov. Se pravi, so rezultati merljivi in s tem v bistvu tudi sami vidite, kako napredujete. Plan je pač 3-krat na den, rečemo, ne vem, ponedeljek, sreda, petek. Za zdrav življenjski slog je treba posebno pozornost nameniti tudi prehrani. V tej aplikaciji ni samo v bistvu sam, da pokažemo vaje, ampak v bistvu tudi mečke malo bomo jedilni gor, bomo povejati, kako ne bi pravilno jedli, kakšen ne bi vnos beljakovin, hidratov, maščob. Sem nekdanja olimpijska prvakinja v smučanju. Pri tem športu precej trpijo kolena. Tudi jaz imam danes težave z meniskusom, s hrustancem, bolečine na področju pogačice in nestabilno koleno. Primož mi je pokazal vaje za krepitev mišic okrog kolena. Začnemo počasi jačati sprednje in zadnje stegnične nožne mišice, da v bistvu ojačamo mišice, da prevzamejo silo, ki se pač gre direktno na kost. Ob telesu, lepo ran takole, ledveni del gre dol ob tla, glava sproščena, noge rahlo pokrčiva. Zdaj boš stisnila trebuh noter, tako, roke so ob telesu, stisneš in dvigneš boke počas. Še malo zadržiš, stisneš zadnico, spustiš, greš dol. Roke dava takole, lepo spustiš, da imaš oporo. Spustiš me in stisneš in dvigneva boke gor. In greš še. Tako zadržiš, počas dol. In greva. To zdaj delava za zadnje stegenske mišice. Stisneva trebuh, noker, gor. Še. Super, počas dol. Še 2. Stisneš trebuh noter. Stisne zadnica, stisne to, počas dol. Ok, pauza, greva tole. Zamenaš, ta dol. To dvigneš. Trebuh noter, dihneš. Počas in dol. In dol. Stisneš trebuh, stisneš in greva gor. Hop. Še ena. To. Zdaj bova pa naredila še vajo za kor. Tako, se obrneš na trebuh
in bova šla samo tole. Plank. In tako glavo dol, malo spis, stisneš, malo više gor to. In stisneš trebu. Ne, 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 ne. Tak, ne, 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 malo više gor, še, še. Dobro. Stisneš trebuh, stisni zadnico. Stisni, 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 stisni. Primaš, postavi se. Počakaj, prvo. Takole, zdaj si še, kar že, že počep naredila. Stisneš trebuh, bom počas. Počas, lepo. Stisneš, prsa, trebuh stisneva, prsa ven. Samo ne, kar z nogami deli. In greva, boke nazaj, greš nazaj. Stisneš, držiš, stesen trebuh in greva gor. Hop, dvigne noge, hop, greva gor. To, počas. Malo manj z rokami, z nogami. Greva gor, hop. Ne glede na starost je telesna vadba še kako pomembna za ohranjanje telesne moči, vzdržljivosti in gibljivosti, zato skrbjo za svoje zdravje nikar ne odlašajte.